Nazaj k se pivom. Medtem ko Evropska agencija za zdravila le počasi napreduje s potrditvijo novih cepiv, se morajo manjše članice, kot je Slovenija, zanašati na manjše količine že potrjenih cepiv Pfizer, Moderna in AstraZeneca. Koliko naj bi jih dobili in kako naj bi jih razdelili, nam bo povedal naš strokovnjak za vse, Miran Šanka. Miran, pozdravljen, se slišiva. Tilen, pozdravljen. Naj kar takoj povem, da jaz nisem strokovnjak za vse. Resno. Jaz zares prav nič ne vem. Mislim, kdaj kaj slišem, a ne? Kdaj kaj izvem, no? Tako kot recimo o tem novem planu cepljenja, a ne? Nov plan cepljenja? Kakšen nov plan cepljenja? A sem rekel nov plan cepljenja, Tilen? Vprost. Sej, res ne vem. Jaz se zares ne spoznam, no? Sem pa slišal, da je Kacin pripravil zdaj en nov plan cepljenja. Ker do zdaj so cepili sistematično, a ne, od starejših proti mlajšim, a ne. Zdaj pa je folk začel komplicirati nekaj s temi cepivi, pa se izogiba temu, pa unmu, bojo pa spremenili taktiko in bojo cepili, kogar zadanejo. Čaki, Miran, ne vem, a sem te zdaj prav slišal, ampak kako to misliš, kogar zadanejo? Ne vem, a sem jaz to rekel, nimam pojma. Lej, Tilen, jaz vem glih toliko, kot ti, glih toliko, kot ti. Sem pa slišal, da bojo baje lovskim družinam cepiv potala. Take čist mejhne injekcije, a ne? In pol kogar ujamejo, ujamejo. Če se znajdeš na jasi ali pa na čistini sred mesta, boš cepljen, a ne? Dopovdne bojo na prežah učitelje čekali, popovdne pa folka se po BTC-ju šeta, ne? Ampak ne tako kar nekaj nadjuje. Ne. Če boš hotel dobiti kapitalca, mislim tazga, ki se brez maske sprehaja po cest, pa kiha, pa kašla, pa šmrka, a ne? Boš mogel masne pare doplačati, a ne? Tako da, tle se bo en resen dnar obračil, Tilen. En resen dnar. Oprost, Miran, ampak to mi zveni malo, ne vem kako bi rekel, izmišljeno, no? Ja, pa se men tudi, Tilen, se zato pa tega ne razlagam na okola, ne? No, sem pa slišal, da obstaja še druga varianta, kako bomo talali cepiva. Da če bomo slučajno spet dubili Pfizerja pa Moderno, da bojo talali po prilagojenem abecednem redu. To se pravi, najprej tisti, ki se pišejo na Kac, pa tisti, ki se pišejo na Jan. A ne? Če postanemo sam pri AstraZeneki, bomo pa začeli pri Erjav. Pa kdor če, pa kukr če. Dobro, moram priznati, da se mi to vse skupaj ne zdi verjetno, ampak hvala za mnenje, Miran. Hvala tebi, Tilen. Res. Hvala te. Ampak sam nekaj, da sva si najasnem. To ni moje mnenje. Ker jaz tega prav zares ne vem, a ne? Jaz sem povem, kar slišam. Če hočete videti še več posnetkov, od kaj dogaja, se lahko subscribe... Težko je. Se lahko... Subscribete... Skratka, pritisnete na gumb spodaj.